Potem, ko so v dolenjski prestolnici junija namenu predali Štukljevo brv, ki povezuje Drsko in Bršljin, so uradno odprli še brv, ki povezuje Loko in Kandijo. 2,9 milijona evrov vredno naložbo, za katero je novomeška občina pridobila skoraj 1,2 milijona evropskih in državnih sredstev, so poimenovali Julijina brv. Občinski svet je sprejel predlog, ki smo ga kar na pobudo številnih občanov nekako povzeli in sprejeli, da se poimenuje po Juliji, torej v bližnjem dvorcu Neuhof. Tukaj je Julija preživela zadnja leta svojega življenja in seveda je to neka zgodba, ki jo Novo mesto vse bolj nekako spoznava in se z njo identificira in verjamemo, da lahko tudi na nek način turistično prepoznavnost tudi poveča z to novo vrhunsko arhitekturno pridobitvijo. Brv, namenjeno pešcem in kolesarjem, novomeščani uporabljajo že več mesecev. Zelo všeč, zelo za sprehajati se, da se pomiriš svoje živčke, takole le. Res zelo lepo, lepo. In ona tam, ki imamo, to je tista je Štukelj, ne? Ta je Julija. Zelo lepo. Gremo velikrat, ko tam čez ono brv, pa tam za Krko, ne, sem po Zupančičevi poti, pa tle lemim črička, pa nazaj tam na Slavka groma, ko živimo. Še posebej je tale most vreden občudovanja, če se z njim, če se pelješ s čolnom pod njim, se zapelješ do železniškega mostu in ko se obrneš nazaj, pogledaš proti Gorjancem in ta most krasno sledi liniji Gorjancev. Julijina brv je dolga 122 in široka dobre 4 metre. Ta brv je bolj mestna, ne? Rekamo, bolj mestni karakter. Zaradi tega se mi zdi, je tudi zelo fajn, ne? Ta podpora v vodi, ne? Ki deluje kot en čoln osmerec, v bistvu, ki reže ta tok in na njo je pa odložena jeklena konstrukcija. Se mi zdi, da zelo lepo rešeno, ne, v strukturi, na arhitekturi. Ker to je le, se pravim, kot je že rekel kolega Pinmaher, mestni objekt in tukaj se že spogledujemo z sodobno tehnologijo, tukaj ni neko ponavljanje nekih lesenih konstrukcij in tako naprej, ampak se uporabi sodobno tehnologijo in ta lok tukaj vendarle ima oporo, tako kot je sicer tukaj tradicija mostov, ampak se v enem loku vzpenja preko vode. Brv, ki se na sredini razširi v razgledno ploščad, je zgradilo novomeško podjetje CGP, v katerem pravijo, da je bila gradnja zahtevna. Gradnja je bila sicer zamišljena, da bi srednji steber izvajali preko pontonov, se pravi preko plavajočega objekta, vendar smo se odločili za izvedbo nasipa, kar je pomenilo nekako bolj varen način gradnje in pa, da ni prišlo do morebitnega onesnaževanja reke Krke. Gradnja je potekala sicer brez nekih posebnosti. Most, se pravi lok, ki je v bistvu podprt na sredini dolžine 122 metrov, je bil preko segmentov izdelan v tovarni in potem zavarjen na licu mesta skupaj, poenostavljeno povedano. Julijina brv se navezuje na večnamensko pot ob težki vodi. Verjamem, da je to nastajajoča izjemna povezava, ki bo povezala kraje pod Gorjanci, torej Stopiče, z Novim mestom, z redkimi prečkanji državnih cest. In seveda že zdaj vidimo, da nastaja ta pešpot tukaj med Šmihelom in Kandijo. V prihodnje pa seveda računamo tudi na odsek med Gotno vasjo in Stopičami. Slovesno odprtje so med drugim obogatili z odlomki iz opere Julija.
Že 40 let organizirana služba skrbi za varstvo in ohranjanje nepremične kulturne dediščine jugovzhodne Slovenije. Sprva je delovala kot samostojni zavod za varstvo naravne in kulturne dediščine Novo mesto. Od leta 1999 pa kot novomeška območna enota Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije. Imamo upravka z zelo številčno dediščino, ne? Recimo nekaj čas okrog 3000 enot dediščine, potem okrog 700 enot kulturnih spomenikov lokalnega pomena, 36 kulturnih spomenikov državnega pomena. Skratka, to je kar neka konkretna materija, s katero se seveda ukvarjamo. So obdobja, ko se z nekaterimi spomeniki več, so obdobja, ko se z drugimi manj. In glede na to, da smo relativno malo številčni, prostor, ki ga pa pokrivamo, je pa precej velik, smo seveda, moramo biti zelo ekonomični, zelo, bi rekel, ciljni za svojimi nalogami in deli, ki jih upravljamo. Med nalogami sta v ospredju pregled nad stanjem dediščine in dobro poznavanje dediščine. To pa pomeni v tem strokovnem smislu, da imamo čim več raziskav upravljanih, da smo prisotni na terenu, raziskujemo arhivska gradiva, preučujemo med samo obnovo objektov, kar se ponavadi tudi med obnovo odkrije marsikatera zadeva, ki jo sicer ne moreš ne opaziti, niti mogoče zverov ne zvemo za to. Že naši predhodniki so zelo jasno definirali potrebo po tem, da se konzervator, strokovnjak, restaurator deluje neposredno z lastniki dediščine. Skratka, da je v prostoru prisoten, da prostor pozna, da je v stalnih kontaktih z vsemi temi lastniki od zasebnih do javnih lastnikov in tako lažje, bom rekel, ustvarja neke pogoje, kreira neke procese, ki so nujno potrebni za eno kvalitetno varstvo. Vzpostavlja dialoge, kako so včasih lahko tudi trdi, ampak skoraj praviloma na konc prinesejo do enega kvalitetnega rezultata. To se pravi, da je dediščino, ki je neka res posebna vrednota v obliki, v kvaliteti, ki si jo zasluži, potem predamo tudi generacijam, ki prihajajo za nami. V 40 letih je zavod doživel več prelomnih trenutkov, kot na primer leta 2002, ko je dobil za tisti čas sodobne restauratorske delavnice. To je bil en izjemen korak, izjemen dosežek za tisti čas, kar pomeni, da so bile restauratorske delavnice urejene na način, da so omogočale res strokovno restauratorsko delo. Po eni strani seveda je bilo to logično, predvsem za del, ki je bil vezan na arheologijo. Namreč z arheološkimi območji smo bogati na Dolenjskem, veliko je bilo najdb, pa Dolenjski muzej je zelo znan po teh muzealijah. Tako da z tega vidika seveda ni bilo nič nepričakovanega, ne, da bi do tega prišlo, vendar pa finančni zalogaj, organizacijski, vse te stvari pa so seveda bile zahtevne in na srečo so bili naši predhodniki uspešni, tako da te delavnice še vedno obstajajo in delujejo. Razmišljamo o teh naših načrtih novih, da bi tukaj vseeno se še nekako poskušalo ukrepiti, da bi bile na nek način, da bi zadovoljevale potrebe regije. Novomeška enota ima že skoraj 30 let svoj sedež na gradu Grm. Že desetletje se prizadevajo za njegovo obnovo, pripravljeni so vsi pomembnejši načrti. Torej, grad Grm kot domovanje Zavoda za varstvo kulturne dediščine je prav gotovo nek biser, je nek objekt, ki je vpet v Novo mesto. Vesel sem, da so vrata res odprta za številne dogodke, prireditve, je pa država lastnik in želimo si, da bo država tudi kot odgovoren lastnik morda tudi simbolno tukaj pokazala nek referenčen primer, kako se ohranja kulturna dediščina tudi z neko kvalitetno prenovo. Imamo zanimivo situacijo, ko imamo lokalni spomenik v državni lasti in imamo državni spomenik v lokalni lasti, namreč Narodni dom. In morda je to poštena delitev, občina prenovi Narodni dom, država Grmski grad. Glede na pobran delež davkov je to zelo pošten predlog.
Ob 40-letnici območne enote so odprli razstavo Grad Grm v odsevu časa, ki grad v besedi in sliki predstavlja skozi različna časovna obdobja. Grad je nastal konec 16. stoletja. Sprva je bil grad kot nekakšna pristava, kasneje pa je postajal z dograditvijo vseh dodatnih traktov, je postala razkošna bivalna rezidenca, v kateri je seveda živela takrat družina Mordax. Potem je grad spreminjal lastništvo, lastnike in seveda konec 19. stoletja pa je grad prešel v roke kmetijske šole, ki se je iz Vipavskega priselila sem na sam grad in tukaj seveda so se učili sprva samo fantje, torej kmetijstva, kasneje po drugi svetovni vojni pa so dekleta tudi lahko obiskovale to šolo. Ob okrogli obletnici je sicer že pred časom nastala tudi potujoča razstava Obrazi dediščine jugovzhodne Slovenije. Še 10 let več, torej pol stoletja, pa je minilo od začetka proizvodnje katrce v Novem mestu. Renault 4 ali katrca je bila več kot le avto, bila je ikona tistega časa. Zato množična udeležba nekdanjih zaposlenih in lastnikov tega kultnega vozila na odprtju razstave Dolenjskega muzeja v energetsko prenovljenih prostorih muzejske zbirke IMV v Drgančevju ni presenetila. Obenem poudarjamo tehnično dediščino, ki je pač v Novem mestu zelo bogata, po drugi strani pa tudi, da populariziramo samo zbirko IMV v Drgančevju. S tem namenom smo pripravili to razstavo, ki predstavlja začetke katrce v Franciji, predvsem pa poudarja, predstavlja proizvodnjo v Novem mestu, prodajo, potem zanimivosti, kot so športna reli katrca, poskus spremembe dizajna, ki je tudi potekal v Novem mestu. Predstavljamo tudi zadnjo serijsko katrco, ki je bila proizvedena na svetu in to je zapeljala iz proizvodne linije v novomeški tovarni. Na srečo je ta zadnja katrca tudi v stalni zbirki IMV v Drgančevju, tako da predstavljamo tudi to zadnje vozilo in pa na kratko orišemo, kakšna bo prihodnost katrce, se pravi nova električna katrca. Na odprtju razstave seveda niso manjkale katrce. Zaposlen sem v IMV-ju v začetku, to je bil moj prvi avto. Katrca mi je v srednji šoli štipendirala, bil sem štipendist IMV-ja, bil sem praktikant, pripravnik, prva katrica, 5 katrc imel, prva plača. V IMV-ju mi je dala katrca, tako da malo nostalgije in sem se odločil, da jo restauriram. Katrco mi zapustil moj oče eno leto pred smrtjo in sem se odločil, da jo obnovim. Katrca je tako zanimiva, enostavna, vse splošno uporabna, enostavno sestavljena. Avto, ki ti zleze pod kožo, še vedno. Danes jih imam trenutno sem 2 tukaj, drugače jih imam 62 katrc v svoji zbirki. Danes sem pa prišel s to svojo Renault 4 Alpine, posebna predelava, motor od Renault 5 Alpine. Še tist dodelan, ima 110 konjskih moči, 5 prestav, pač avto je predelan bolj kot dirkalnik. Druga je pa bivša poštarska katra iz bivše PTT iz Jugoslavije in tudi tista je povsem originalna, oziroma popravil sem kot blatnik, drugače originalno. No. Približno jih imamo vseh skupaj 50, po večini vsi modeli, kar jih je obstajalo. Se pravi od letnika 64, začeli so jih delati 61, pa do zadnje. Registrirane imam 4 plus IMV kombi. No, danes sem prišel z oranžno, ker je žena tako ukazala. Pa še na strehi imamo eno malo katro. Ko je bil sin star 3 leta, smo šli s to katrco v Francijo in smo tam kupil to malo katrco kot poganjalec. Renault je kultni model izdeloval več kot 30 let.
V tem času so jih proizvedli prek 8 milijonov in jih prodajali v več kot 100 državah po vsem svetu. Začetnik zgodbe pri nas je bil IMV, nato jo je nadaljeval Revoz. V novomeški tovarni smo proizvajali katrco več kot 19 let in sicer od leta 1973 do leta 1992 in v tem obdobju je bilo proizvedeno nekaj manj kot 600 tisoč vozil. Zadnja katrca nasploh izdelana na svetu je pripeljala iz proizvodnih linij novomeške tovarne. V Revozu bomo še naprej podpirali tovrstne prireditve, saj nam je mar za tradicijo in smo ponosni na svojo bogato zgodovino. Razstava je na ogled v nekdanjih vojaških prostorih, kjer so člani kluba prijateljev IMV postavili muzej. V teh prostorih imamo sedaj muzejsko zbirko avtomobilov, prikolic, avtodomov, seveda tudi ostalega materiala, kot so publikacije, potem katalogi, razni časopisi in tako naprej. Ne? Tako da tvorno pa sodelujemo tudi z Dolenjskim muzejem in smo jim predali ogromno uporabnega gradiva z namenom, da bojo mlajše generacije lahko to prebrale, se od tega učile, tako kot smo se mogli mi, seveda pa ni bilo takih možnosti, kot pa bojo imeli naši zanamci. Razstavo, ki je nastala ob Abrahamu novomeške katre, si lahko ogledate vse do marca 2025. Pred 80 leti, septembra in oktobra 1943, so med drugo svetovno vojno Nemci dvakrat obsežneje bombardirali Dolenjsko prestolnico. Mesto je bilo takrat močno poškodovano, veliko je bilo tudi žrtev. Ob obletnici bombardiranja je Dolenjski muzej Novo mesto v sodelovanju z Društvom arhitektov Dolenjske in Bele krajine priredil javno vodstvo po v napadih najbolj prizadetih lokacijah. Zbrali smo se tudi zato, da ta, lahko rečem, žalostni dogodek obeležimo kot spominjanje na takratne umrle, se pravi novomeščane, pretežno civiliste, in da se tudi spomnimo, kakšno je bilo Novo mesto takrat, kakšne poškodbe in kakšno je stanje danes. Seveda pa tudi zato, da javnosti sporočimo, da moramo, čeprav je dogodek, so dogodki žalostni, se jih spominjati in informacije v zvezi tega prenašati na naše zanamce. Obhod so začeli pred sedanjo osnovno šolo Center. Tukaj je bilo 11. aprila 1941, tukaj se je zgodil prvi nemški napad na Novo mesto, letalski napad na Novo mesto. V tem poslopju osnovne šole in pomeščanske šole takratne je imela štab divizija vojske Kraljevine Jugoslavije in zato je bil tudi pač poslopje bilo bombardirano. In to poslopje je gorelo približno 2 dni. Nekaj opreme iz teh prostorov šole in pa tudi vrtce in telovadnice je ljudem uspelo rešiti. Med njimi za naš Dolenjski muzej eno najpomembnejših, to je gradivo predmeti takratnega novomeškega muzejskega društva. Začetek vojne je predvidljivo močno vplival tudi na kakovost življenja v Novem mestu. Ob pričetku vojne leta 1941 se seveda še niso zavedali, kakšna nevarnost preti njim mestu. In seveda po začetku druge svetovne vojne, 6. aprilu 1941, ko so nemška letala napadla Beograd, jih je začelo že skrbeti. So se umaknili delno iz mesta. Ampak ker potem nekaj dni, kljub alarmom, kljub preletom nemških avionov, se ni zgodilo nič drastičnega, so se počasi vračali. Kajti ta 11. april je bil takrat veliki petek. In v Novem mestu je bilo veliko ljudi. Tudi v Novem mestu že zaradi sedeža divizije vojske Kraljevine Jugoslavije se je zbirala množica vojakov. Tudi prostovoljci, moški so prihajali v Novo mesto, da bi odhajali, se zoprstavili nemškemu okupatorju. Po obeh napadih leta 1943 je situacija v mestu postala še bolj negotova. Vojna je divjala že več kot 2 leti, tako da strah je bil še bolj prisoten. Bali so se za svoje življenje, zato so mnogi zapustili mesto. In ob tem prvem napadu je bilo nekaj čez 30 mrtvih civilistov.
In na srečo potem drugi napad 3. oktobra je bil hujši v smislu materialne škode samega mesta. Žrtev je bilo pa manj, saj je veliko ljudi mesto zapustilo. Septembra smo obeležili tudi 80. obletnico kapitulacije Italije. Že dan pozneje je prišla partizanska vojska v Novo mesto, kar je bil eden od razlogov za odločitev Nemcev o napadu. Po napadih so stavbe v dolenski prestolnici pisale različne zgodbe. Po vojni je v bistvu stanje pregledal arhitekt Hermann Huss, ki je pripravil 2 načrta za Novo mesto, in sicer enega za stanje oziroma popis objektov, kakšen je bilo pred drugo svetovno vojno, in pa potem v bistvu stanje objektov po drugi svetovni vojni. Tako da zelo dobro vemo v bistvu, v kakem stanju so bili posamezni objekti. Nekatere je pač označil kot nepoškodovani oziroma niso imeli težav. Ene je označil kot recimo delnoma poškodovanja, ampak še vredne prenove. Nekatere pa označil v bistvu s stopnjo, da so bili tako poškodovani, da pač prenova več ni smiselna, in je predlagal porušitev. Kmalu se je začela torej prenova poškodovanih objektov in s tem tudi mesta. Pri tem, kjer stojimo, imel srečo nekako, da so ga prenovili že med vojno v resnici, po letu 41 po prvem bombardiranju, pa potem po drugem bombardiranju leta 43 in raketiranju leta 44 so ga potem še enkrat prenovili, torej drugi, enkrat Italijani, pa potem Slovenci, Jugoslovani. Nekateri objekti so bili porušeni, pa so na njihovih temeljih bili zgrajeni novi objekti. Nekateri objekti pa v bistvu še danes ne stojijo v mestu. En tak primer je mogoče objekt, ki je stal pred današnjo fotoasijo na Rozmanovi ulici. Tam je zdaj v bistvu ena tako lepa ureditev z to zadnjo prenovo Rozmanove ulice. Ob tej priložnosti v Dolenjskem muzeju pozivajo vse, ki hranijo kaj tovrstnega gradiva iz druge svetovne vojne, da ga prinesejo v muzej. Pljuča Novega mesta in širše okolice so zagotovo Gorjanci. Med pohodniki priljubljena pohodniška točka je Dom na Gospodični, ki stoji na višini najvišje stavbe na svetu, to je 828 metrov. V Planinskem društvu Krka Novo mesto so lani dom prenovili. Nudi res krasne nastanitve in krasne prostore za seminarske dejavnosti. No, danes pa otvarjamo še igrala, ki se mi zdijo ključna za to, da bomo še bolj spodbujali mlade, otroke jih navajali na hribe, da bodo se igrali v zdravem okolju, in to se mi zdi, da je naše poslanstvo. Gonilo razvoja mladih otrok je to, da družina funkcionira enotno, daje zgled, da starši daje zgled, in mislim, da tudi če kdaj starši pride gor z vozilom in tule otroci vidijo, kako je v hribih lepo, da bodo dobili ta občutek, da je to zdrava dejavnost, ker vemo, da otroci so vse manj naklonjeni tovrstnemu gibanju, zato se mi zdi res to en tak pozitiven moment. Tlele moramo reči, da se kar nekaj mladine nahaja tukaj gor, in mislim, da je to ena pomembna stvar, ki se je zdaj zgodila, ker stara igrala so bila precej dotrajena, niso bila več varna, zato je prišlo tudi do te akcije. Novo pridobitev, ki je stala okoli 9000 evrov, so poleg Planinskega društva, krajevne skupnosti, novomeške občine, gostinstva Mrhar in donatorjev izdatno finančno podprli v zavarovalnici Triglav. V tovrstnih akcijah združujemo dve akcije iz zavarovalnice Triglav, se pravi Otroci Triglava in Očistimo gore. V teh akcijah spodbujamo, rekel, otroke, mlajše in tudi starejše k aktivnemu, zdravemu in varnemu obiskovanju gora oziroma življenjskega sloga, in tudi, da pač očistimo gore za seboj. Akcija Očistimo gore Triglav izvaja že dobri 14 let. V akciji Otroci Triglava zavarovalnice Triglav postavili že preko 50 igrišč po vsej Sloveniji. V Planinskem društvu sicer dajejo velik poudarek na mlade in tudi v prihodnje bo tako. Zato, ker se je članstvo v tem segmentu začelo zmanjševati, prisoten je seveda demografski moment, vendar tudi tisti, ki so bili člani, hodijo manj. Se pravi, spodbujanje mlade, da se navadijo na hojo v gore, to je eno. Potem poudarek bomo dali turno-kolesarskemu delu, ki je nekako v času mogoče malo usihal, in pa tudi alpinističnemu odseku. Vemo, da je to šport, ki je zelo atraktiven, hkrati pa zelo nevaren.
znotraj našega društva lahko uživajo tudi tisti, ki želijo iti na teže, zahtevnejše ture, ki jih prirejamo. Vendar bistveno poslanstvo pa je, da otroci gibajo v naravi, da spoznavajo naravo, da se učijo, kako varovati naravo, kako hoditi v naravi, in to je osnovno poslanstvo planinskega društva. Očitno jim to dobro uspeva, saj otroci, vsaj tisti, ki smo jih srečali na odprtju igral, radi pridejo na Gospodično. Zato, ker tukaj so bile igrala in že zdaj so, pa se lahko pozabaveš. Pa še svež zrak je, pač in pa si lahko malo časa v naravi, ne pa pač, da si skozi pred televizijo ali pa ne vem kje. Ja, pa še lep razgled imaš. Otroci so se lahko na Gospodični preizkusili tudi v poznavanju pravilnega sortiranja odpadkov in zavezovanju planinskih vozlov, kot je na primer bičev vozel. Takole primite, takole s prstki. Tako. Zdaj pa obrnimo z levo roko navnoter. Levo roka, kjer je levo roka? Ta. Takole noter. Da imamo takole zanko. Ne, sem v drugo smer. Takole, ja. V krajevni skupnosti Gabrje sicer moči usmerjajo v to, da bi bili Gorjanci, poleg Gospodične je priljubljen tudi Trdinov vrh, čim bolj obiskani. Zato smo kar nekaj časa vložili tudi v sama parkirišča, da je nekaj izhodišče v Gabrju in pa potem, da se ti pohodniki počutijo kakor toliko varno in pa da se počutijo dobro, recimo v teh naših krajih. Včasih so v krajevni skupnosti opozarjali na onesnaženje okolja zaradi pohodnikov, kar se je z leti in akcijami, kot je Očistimo naše gore, precej izboljšalo. Zdaj so bolj v spredju težave zaradi želja različnih skupin. Tukaj imamo lovce, pa imamo kolesarje, pohodniki in neke stvari je treba tle doreči, pač urediti, da se drži teh merkacij, da se drži tudi smeri, kjer so lahko kolesari. Je pa to precej čezdalje bolj obiskani, ti Gorjanci so čezdalje bolj obiskani in more biti neki pravi red. Gorjanci namreč pripadajo vsem, zato je dogovor med različnimi skupinami nujen, še dodaja.